Za vremo vodo, za testenine. Za fenomenalne hot testenine Potrebujemo 2 peperončina, nekaj pomodorinov in česnik, sol in olivno olje. Paradižnik razpolovimo, peperončino narežemo, česnik nasekljamo na lističe, izločimo sredino. V ožjo ponev damo veliko olivnega olja. To je skrivnost do uspeha. Na mrzlo dodamo česnek. Vem, res ga je veliko, ampak ta recept je samo za ljubitelje česnika in pekočih testenin. Kdor ima rad česnik, svetujem, da enkrat poizkusi tale recept. Najprej pocremo česnik in peperončino. Ko bo česnik posteklenel, dodamo paradižnik. Že diši. Verjeli ali ne, to so sestavine za 2 osebi. Solimo. Pazimo, da se nam ne zasmodi. Solimo vodo za testenine. Paradižnik. Seveda česnik se ne sme zasmoditi. Če se vam česnik zasmodi, zavrzite in naredite ponovno. Če nimate malih paradižnikov, lahko dodate tudi žlico in pol paradižnikove mezge. Bo dobro. Omaka je nared, lahko ugasnemo. Veste, kaj je to? To je sreča. To je sreča zato, ker je tako pekoče in tako okusno, da sproži endorfine in nas popelje v nebo. Če je po kaj ostalo in če bo ostala kapljica olja na krožniku, obljubim, da vam bom povedala.